Beletrina, uživo. Pozdravljeni, danes se bomo pogovarjali o zelo posebni knjigi, ki je posebna tudi za me, ne? Pa posebna tudi za direktorja Beletrine Mitja Čandra, s katerim smo se v 90-ih pogovarjali prav o tej knjigi in se pravzaprav okužili s tem virusom Julia Cortázarja in s tem njegovim literarnim stilom, ki pravzaprav nima primerjave v svetovni literaturi. Zato pa več o tem, Mitja Čandar. Zakaj ste se odločili, da prav Ristans, Cortázarjev Ristans, simbolično izdate kot 500. Knjigo vaše založbe? Ja, Vesna, hvala najprej, da si vzela čas, da se lahko danes tu pogovarjava, ker ni ravno na ključje, oba so bila del tega dogajanja v 90-ih letih in tudi kasneje, ko je vse skupaj nastajalo. 500. Knjiga je seveda simbolična neka številka, ne, o kateri smo lahko takrat samo sanjali. Takrat so bili ti imeniki, prva knjiga, pa 10., pa 20. Katera je bila že prva? Prva je bila Zimsko potovanje Gerharda Rota. Jani Virk je prevedel, imel je nekje predalo nek rokopis in smo hitro potegli ven. Mogoče je bila pa še dodatno pomembna pa druga knjiga, Matjaža Pikala, Bile. In če se spomniš, takrat je bil cel žur, ko je prva knjiga, druga knjiga, ste išli, mi smo v Tivolskem gradu naredili tako zabavo, kot da bi imeli ne 500, ampak 1000 knjigo, ampak se nam je zelo to tako pomembno, ti prvi dve knjigi, toliko nekega veselja je bilo sproščenega ob tem dogodku, da smo seveda slavili, kot da bi imeli za seboj že 1000 knjig. Cortázar, moram reči, malo je, ali pa kar precej je tudi osebnega tukaj, ne? Takrat nismo mogli priti do te knjige, čeprav smo se o njej veliko pogovarjali na osnovi prevodov, ki so nam bili dostopni. Školice, tudi te knjige še vedno je tako, na moji policiji. In smo hoteli priti nekako do tega, ampak takrat se je zgodilo neko naključje, da je knjigo izdala ena založba, ki se imenovala, mislim, da Ilex ali nekaj takega, sploh ni bila založba, ukvarjala se je z drugimi posli in je tu pa tam izdala kako knjigo. Knjiga je bila taka, da rečem, broširana, z gostimi črkami, torej precej nehvaležna za brat, bila pa odlično prevedena. Prevedla je Vesna Velkovrh Bokilica in jaz sem si zdaj rekel... Je za to dobila Sovretovo nagrado, absolutno, že takrat, leta 1995? Absolutno, odličen prevod. Sam sem, ne glede na knjigo tako, kot je pač bila v takšni izvedbi, prebral vsaj 2-3-krat. Res? Ja, prvič, ko je šla, drugič potem, ko sem pisal neke sej, tretjič sem pa potem še eksperimentiral s tem nekim sporednim branjem. Ampak mogoče bi se ustavila sam neke sej, to je esej Jezik strasti, ki ste ga priložili tudi knjigi, ne, in ki je izšel v tisti zbirki esejev, ki je šlo... Zapiski iz noči 2003. že, ne, hitro čas mine. 2003. Tako, in... Zdaj sem si pa malo rekel, pa Madonna, a ne je bilo fajn imeti Ristans v eni lepi izdaji, ne? Ne samo za me, ampak za vse tiste, ki smo takrat nekako so ustvarjali eno ozračje 90-ih, čeprav smo mnogi odplavali vsak svoj kozmos, nekateri se celo razšli, drugi spet ostali prijatelji, zavezniki, karkoli že, jasno je, 25 let kasneje. Ampak vendarle je to bilo eno specifično ozračje in mislim, da Ristans dobro ponazarja duh teh 90-ih, ko je bilo marsikaj možno, seveda eno je, da smo bili mi mladi, pa se nam je to zdelo, ampak mislim, da ne gre samo za ta biološki moment. No. Mene res zanima, zakaj je res v 90-ih v teh literarnih krogih Ristans tako nekako odmeval, če tako rečem, oziroma da bil kot virus. Ja, zdaj se Ristans, izražamo predvsem s temi izrazi. Virus na nek način, ja. Ker je šel je v 60-ih letih, ja, in je takrat res sprožil nek velik boom in vsi latinsko-ameriški avtori so postali nekako oboževalci, ne? In se navdihovali pri Cortázarju. Ja, nenadoma prišel na ta prestol, ne, ki ga je redko kdo takrat dosegel. Ne? Ja, zdaj ta izdaja, vidiš, da ima odzadaj en poseben dodatek iz odlomka iz pisem Cortázarja, ker on v bistvu govori nekako o kronologiji celo zdaj. Vidi se, da on sam ni vedel, ko je pisal, kaj to bo. Da je o tem govoril kot neke vrste atomski eksploziji, da je sam čutil, da je to nekaj čist novega, drugačnega, sam je govoril o Ristansu kot o protiromanu, kritika ga je razglašala za antiroman, torej nekaj zelo čudnega. Ne? In tudi, ko je išel roman 63. prve kritike,
so bile zelo čudne. In Cortázar je že nekako bil na tem, dobro, pač to sem naredil, nekaj norega malo, bo že počasi kdo to bral ali pa tudi ne bo. In seveda potem se pa začel ta plas oboževan in nek sporedni tok percepcije literature se mi zdi, da je zelo povezan z Risancem. To je ta tok, ki je vedno po mojem stavu na neko transgresivnost, na neko preseganje tega običajnega, ki se ni zadovoljil zgolj s psihološkim realizmom ali pa zgolj s nekimi formalnimi postopki. Tu merim recimo na nadrealiste, o katerih je ogromno Cortázar razmišljal, tudi če hočeš na Bataille, na Henryja Millerja, na vse te ljudi, ki so šli nekako čez v estetskem, spoznavnem smislu in ki so nekako raziskovali sami sebe z neko neusmerjenostjo. In med temi ljudmi se mi zdi, da je Cortázar postal kult. In seveda mi, takrat mladi ljudje, pa tudi nekateri, ki niso bili tak mladi, smo ogromno o Cortázarju govorili, razmišljali, ker nam je seveda na nek način bil malo na kožo pisan, ogromno je v njem nekih intelektualističnih debat, mladih ljudi, ki med sabo debatirajo, mladih ljudi, ki raziskujejo neke nove razsežnosti. Na podstrešju si ustanovijo klub in debatirajo celo noči, klub kače, jazz, pijejo mate. Če si recimo gledala Hladno vojno od Pavlikovskega, tam je noter ravno en tak flat mansarden iz Pariza 50-ih, ne? Ker zgodba se dogaja v 50-ih, takrat ta Poljak isto v Pariz prebegne in tam je isto malo jazz, pa tak, no, to me je malo reminiscenco dalo. Ni nujno, da pa tam pijejo mate, čaj. Mislim, tudi kaj drugega, ne, pa tudi kadijo kaj drugega, mogoče včasih kot tobak, ampak gre za to, da smo tudi mi se verjetno počutili v vseh teh dolgih nočeh doskrat malo podobni tem mladim likom v Parizu in tudi mi smo iskali nekaj več v literaturi, nekaj, kar bi presegalo običajne predstave in če veš, če se spomniš, Vesna, vendar le so 90-ta bila čas ene velike strasti. Danes se mi zdi, kot da je marsikaj povezano z literaturo bolj kvantificirano, bolj utemeljeno na nekem preštevanju točk, nagrad, zunanjih kritik, videzov. Seveda je tudi takrat šlo za marsikaj od tega, ampak vendarle se je zelo strastno pristopalo k stvarim. Tudi prepiri so lahko bili zelo strastni. Danes pravzaprav, poglej, a še obstaja kaka javna oštra polemika v literaturi? Za hrbtom, da kdo govori, o kom slabo je normalno. Ampak ne, ker je nihče ne bi bral niti gledal se boji. Noben ga ne zanima. Ampak hotela sem te malo to vprašati, ker sam Cortázar pravi, da ga je vedno zanimala strast in želja, da ga je vedno željalo po absolutnem. Ne samo, ko je bil star 20 let, ampak še danes, ne, pravi v enem od pisem vredno. Ja. Kaj pa ti, Mitja Čander? Glede na to, da se te spomnim kot velikega entuzijasta, skupaj z Duškom Šarotarem, z Alešem Štegrem, Alešem Čarom. Še predvsej fantov. Ja, glej, jaz mislim, predvsem sem... Ste res verjeli v to očiščajočo moč literature? Jaz moram reči, da zase lahko trdim, da še vedno verjamem v to, da je literatura nekaj res posebnega v naših življenjih. Mogoče sem kdaj po poti vmes celo z dvomo, pa sem mislil, vse to je isto kot vse druge dejavnosti, pa me je življenje naučilo. Isto strast, še vedno se pa spremeni sama forma, v posoda, v kateri deluješ. 90-ta, mi smo bili vsi mladi študentje, normalno v nekem kontekstu, ki je bil izrazito bohemski. Prekarstvo ni bil še takšen problem, delo je bilo, improvizacija je bila skoraj da zakonitost. Ne? Takrat, če se spomniš, Vesna, če si govoril, da preveč delaš, so te grdo gledali. Danes se mi zdi, da mladi morajo vse čas govoriti, kako ogromno delajo, da ne bi izpadlo, ampak se res delajo in vsi več delamo. Vsi več delamo kot takrat in tudi v samem načinu založbe, da ti mogoče še to pojasnim. Da je založba plavala prvih 10-15 let, seveda veliko bolj improvizirano, noro na nek način. Da pa po zadnji ekonomski krizi, če ne bi izrazito profesionalizirali zadev in se tudi usmerili na druga področja, preprosto danes več ne bi obstajal. Na digitalno. Ne samo na digitalno, sam način dela se je veliko bolj moral profesionalizirati, veliko bolj se ve, kaj kdo dela, digitalizacija seveda je prišla, in evropski projekti so prišli in tako naprej. In če se je takrat dalo preživeti v 90-ih, recimo bolj kot ne z nekimi subvencijami, ne? Bodi si državnimi, bodi si študentskimi, lahko danes rečem, kar si marsikdo od javnosti ne predstavlja, da je proračun beletrine zgolj v 13% odvisen od sredstev recimo javne agencije
za knjigo. Ne? Kar pomeni, marsikoga bo to streslo, kako je to možno. Točno tako je možno. Beletrina, taka kot danes obstaja, so to paleto dejavnosti in neko kvaliteto je možno zgolj na način, da smo poiskali druge vire financiranja. To pa je možno seveda s skrajnim profesionalizmom. Je pa še nekaj res, svet se je zbirokratiziral, svet se je stehnologiziral in tudi več časih si vlogo naredil na eni strani, ne, za denar, danes moraš pa napisati cel projekt. Ne. Če se pogovarjam s tabo zdaj z zaljubljencem to knjigo, ja. Ker zdaj so odprla druge polemike, ki bi se jim z veseljem priključila, ampak a ste odprli šampanjec, viski, mate, čaj na založbi recimo? A še lahko tako praznujete? Ja, veš kaj, sredi dneva težje začnemo piti. Ne? To je bilo včasih normalno, vem, na kaj cikaš, da smo se vsi zbrali, se si tudi ti kdaj prišla, pa smo začeli proslavljati, to pa nismo nehali. Ne? Še smo zelo veseli, res pa je, da zdaj smo mogoče sama za Alešom Štegrom, ne, za razliko od prejšnjih časov, si privošla, mladih ljudi. Ja, še vedno se veliko tudi kaj proslavi, res pa je, da je treba, da je treba jemati stvari danes veliko bolj resno kot včasih, ker ti tudi odpustke vedno manj dajo. Ne. Mogoče to bi ti rad povedal, da se mi pa zdi, da ta knjiga v temelju govori o nekih raznovrstnih pogledih na realnost. Mi živimo danes času, pa tudi pred 30-imi, 25 leti smo živeli, ko cel čas skušamo črno-belo vse videti, ne? Ali je tako ali drugače. Se mi zdi, da Cortázar govori tudi o tem, da okrog realnosti lahko vedno plešemo v različnih krogih in da dejansko obstaja realno, ne samo na papirju, ta mnogoterost pogledov na resničnost. In meni se je vedno zdelo ena od osnovnih stvari v zvezi z beletrino, ravno ta mnogoterost pogledov. In če tako pogledaš, se nikoli nismo obremenjevali s tem, ali je nekdo, da rečem, podnarekovaj desničar, ali je levičar, ali je star, ali mlad. Vedno so bili pri beletrini od zelo mladih avtorjev do klasikov, recimo Lojzeta Kovačiča, ki je že v prvih letih beletrine izdajal pri nas knjige. Nismo se obremenjevali, ali je to, ne vem, Zorko Simčič, Drago Jančar na eni strani, ali je to Goran Vojnović, ali do tretji na drugi strani. Isto ne estetsko zapirati zadeve in to se mi je osebno vedno zdelo pomembno. In to smo takrat tudi napisali v nek manifest ob začetku beletrine, tak programski, ki sicer ni bil nikjer objavljen, ampak je bil poslan takrat na takratno študentsko organizacijo. Torej ta dejanska pluralnost pogledov in neka duhovna ambicioznost. In še vedno mislim, ne glede na vse forme, pa na vse oblike, pa na leta, ki tečejo, da točno za tem še vedno stojimo. In to mi pa je osebna satisfakcija, če ti lahko tako rečem. Ja, to je lepo slišati in lepo je pa tudi slišati, da še vedno te strastno pač navdihuje ta knjiga. Vesel si, jaz sem bil recimo, ko sem to knjigo videl, ne, prav malo otročje vesel, ko sem rekel, evo viš o tem ristancu ste toliko govorili, pa evo ga. In tudi drugih knjig, Raca v zadnjem času, ja, Kosmača. Rac je pa primerljiv, to njegovo surrealistično dojemanje življenja, ja. To vzporedni svetovi, to, da svet ni črno-bel. Pa 10 let vztrajanja na projektu. Mislim, če ni to strast do knjig, da 10 let ne popustiš, pa še vedno znova gnjaviš, mislim, da se to v neki zbirokratizirani firmi ne bi moglo zgoditi. Ker v resnici ni ekonomskih in drugih razlogov, ki bi odtehtali to voljo, da se gnjavi oba, dajmo naprej iti. Pa ne nazadnje Kosmača smo v zadnjem času izdali, neobjavljene novele Cirila Kosmača, velika stvar. Dane to zajco en omaž. Vidiš, kak spomin izginja na velikane. A Šala Muna smo se zadnjici skup spomnili, ko je bil dokumentarec po televiziji. Se skoraj več noben ne ve, da je bil. Isto je zajco, isto je Strmišo. In spet, s temi umetniki ste vi, založba, ki ste imeli pač svoje prostore nad klubom Nove revije, ja, zelo zraven smo. Veliko krat imeli priložnost debatirati pozno noč, kot to delajo anti-junaki in junaki Cortázarjevega ristanca. Rada bi to prebrala, to, kar si recimo napisal v svojem eseju, ne? Jezik strasti, kjer se dotikaš vseh teh bom rekla, posebnih knjig, ki si vzamejo kot antipod žensko, pač ustvarjeno, fantazmo ženske, tako imenovano femme fatale, skozi katero potem raziskujejo to svojo drugost ali pa to željo po absolutnem, tako, po ontološkem, po tako. Nečem skrivnostnem. Tako je Bretonova Nadja in ta esej, ki sem ga še enkrat brala potem, ko sem že po stilu ristanca preskakovala skozi to knjigo, ki sem jo tudi jaz večkrat prebrala. In ta esej tvoj mi je prav tako pretresel. Kako je Mitja Čandar
pisal v jeziku strasti o romanih, ki govorijo o strasti, sam sebe, o usodnih ženskah, o hrlepenju po Bogu, po absolutnem, po skrivnosti, po nečem, kar je neobvladljivo. Skoraj 20 let je minilo od nastanka tega eseja in se mi še vedno zdi, po eni strani seveda je drugačen sedanjem v mojem svetu, ampak po drugi strani se mi pa še vedno zdi, da govorimo o enakih stvarih, ne? Da ni zapadel pod nek zeitgeist, in da neke temeljne stvari bodo verjetno precej podobne tudi čez 20 let. Ne. Ampak je zanimivo, da Jose Lezama Lima, ki ste ga prav tako izdali, Radizo. Pa Carlos Fuentes, Gabriel Garcia Marquez, Roberto Bolaño. Ne, ki je pet knjig smo izdali, to je tudi ena norost svoje vrste. Norost, prav, on se je prav tako navdihoval pri njemu. Ne. Absolutno. Ampak zdaj pa, v bistvu pa Julio Cortázar na nek način ne spada ravno v linijo magičnega realizma. Ne, on je drugačen. Mislim, da so ti latinoameričani nekak dveh vrst. Eni so izraziti magični realisti, kot je Fuentes ali pa Marquez, ne? Eni so pa vendar le malo bolj z racionalizmom obsedeni. Ne, da imajo ta fantastični moment, pa strašno imaginacijo, tako kot ima Cortázar. Ampak vendar le ima tudi precej tega intelektualizma, scholastike, dialektike, kar koli že zdaj hočemo pod racionalizmom videti. In na nek način je v njem cel čas čuti ta krč in željo iti čez to svojo racionalistično določenost. Ne? Ker se zaveda, da ravno zaradi tega prekletega racija nikoli ne more čisto autentično se zliti za svetom, pogledati na ono drugo stran, v tej svoji magi, kot praviš fatalki, ne, za vse nas je bila neka maga. Pač, ja, ne, še enkrat, če mogoče nas niso razumeli, ta lik intelektualca, ki mal pač pooseblja samega avtorja, ne, ja. Oliveira, ne, in imamo mago, žensko, ki se je rodila v Montevideo, prišla v Pariz študirati, kot si tudi sam zapisal v tem eseju, si lepo poetično zapisal, prišla je v Pariz študirati petje, v resnici ja, pa je Huga Wolfa, pazi, oboževala. Ja, ni to zanimivo, da imamo spet mi nekaj vsem skupaj. Hugo Wolf, rojen v Slovenj Gradcu, evo, maga pride iz Montevideo. Ne? Ja, kjer je imela zelo grozljivo otroštvo, ne? No, in je prišla študirati petje, v resnici pa je odplavala po mestnem labirintu in postane nekako vodnica, ključarka neke druge zakladnice, zapiše Mitja, in njuno srečanje bo magična eksplozija in Cortázar je z njo ustvaril podobo usodne ženske, ki je neokretna v ravnanju z materijo, v celoti osredotočena na sedanji trenutek, plove po eni od metafizičnih rek in tako naprej, da ne bom celega eseja prebrala. Zelo nenavaden način izražen, jaz nisem, pravzaprav nisem niti slutila, da je Mitja gre tako globoko. Ja, veš kaj, takrat sem esejistiko... Te razpoke, bom rekla. Takrat sem predvsem pisal esejistiko in sem poskušal verjetno nekak proti koncu svojih 20-ih let, ne, obdela te teme, ki so mene in druge verjetno tisto desetletje obsedale. Ne, in to je ta tema, pa še tudi nekatere recimo malo drugačne teme, povezane z neko zgodovino in tak naprej. In verjetno je to bila knjiga, v kateri sem te stvari dal ven iz sebe. Ravno pri Cortázarju je pa seveda tak, da me je obsedalo pravzaprav to vprašanje tudi mene kot racionalnega človeka izrazito, ne? Vendar le šahista in človeka nekega logičnega sklepanja. Kak prid ven iz tega oklepa? Ne? Ali se da res prid ven, ali so to vendar le zgolj konstrukcije, ne? Ker ti sam sebe hočeš prelisičiti, da si prišel v neko prvobitnost, spontanost, v neko drugost, ne? In seveda, ali to sploh obstaja. Sluto pa sem, kot Oliveira, tudi vedno sam, da to drugo vendar le obstaja. Za razliko od marsikaterega misleca ali pa človeka, ki razmišlja o stvareh, ki skuša to drugo prikazati kot fiksat, kot neko fiksacijo, kot nek konstrukt, kot prazen označevalec. Vremo nečem iracionalnem, nečem lahko rečeš transcendentalnem, lahko rečeš iracionalnem, karkoli, za razliko od marsikoga, ki misli, da je to goli konstrukt, jaz vendarle mislim, da to drugo obstaja. In to še vedno mislim, po vseh teh letih in tu se verjetno ljudje med sabo iz tega našega intelektualnega miljeja do neke mere ločimo. Jaz se tega ne morem dokazati. Kako ne? Pa to v realnem življenju vpliva na te? Zakaj? Si tega boljši človek? Ne, ali si boš moral ti v novem romanu ustvariti neko takšno mago? Jaz mislim, da to je predvsem, fantazma, ne pravi, niti ne gre samo za mago, gre tudi za vse to, kar te obkroža in na nek način ali v tem vidiš eno skrivnost,
ali si odprt do tega, ali te to zanima, ali pa rečeš, se to so samo neki prividi, v bistvu sem pa sam sabo v tej svoji spirali svojega uma, ki skuša vedno znova sam sebe nekako prelisičiti in za hip pomiriti. In tu vidim to, zanimajo me nove stvari, zanima me neko doživetje, seveda pa tudi to se spreminja, včasih pride nekaj, včasih drugo, lahko je to neka knjiga, literarno delo, lahko je to neka atmosfera v mestu, lahko je to lastno neko pisanje, lahko je spet nekaj tretjega, odkrivanje novih krajev, naprimer, not nastopata v tem romanu in tudi teme sejo dve mitski mesti, Pariz pa Buenos Aires. Mm-hmm. Ne? Ko sem to pisal, nisem videl ne enega, ne drugega. Ne? Aha, pa so se mi zdela, potem sem jih pa recimo doživel, zdaj pa spet berem to z nekim novim. Ne? Takrat se mi je ta Pariz zdel mogoče še večji, kot se mi zdi danes. Ne? Večji ampak, se ti je zdel v romanu, kot takrat, ko si ga zdel začutil. Ko sem ga videl, ne? Ja, čeprav sem ga pa začutil spet na en nov način in spet na drugačen način. Tako da na nek način življenje gre naprej in mislim, da predvsem moramo ostati odprti do tega življenja in da se tako pa začnemo govoriti, se to smo že vsi videli, kaj tu govorijo brez veze. Veš, lahko delujemo vesno naivni zaradi tega, ampak mislim, da je ta naivnost v bistvu eno veselje do življenja, ki ga imamo ali pač nimamo, ena odprtost do življenja, ko pa začnemo dojemati svet kot neko prebrano knjigo, potem pa se verjetno tudi neka naša življenjska energija počasi iztroši. Ne? No, jaz bi še enkrat, ker mislim, da nas mogoče kateri ali pa katera od tistih, ki to gledajo, ni razumel, Maga, pravi Kortasar v teh pismih, ki so tudi priložene te knjigi, to je še dodana vrednost, ja, tega prej ne pravi, da Maga ni ženska, da je Maga fantazma ženske. Ja, ne? Glej, to lahko in, vedno pravimo, ne? Prosim, da jo uporablja kot orodje, ne, da bi sam preskočil v absolutno. Koga si ti kdaj uporabljal kot orodje na tak način? Ne, ker se mi po svoje smilijo tiste osebe, ki si jih ti, Mitja Čandra Šahist, racijo, hkrati pa z neko dušo poeta, ki je zdaj mogoče niti ne vidimo pod tem urejenim sukničem. Ja, iz sestankov prihajam resno. Ja, ne, ja. Ne gre za to, da bi koga kdorkoli zavestno uporabljal kot orodje. Tudi v tem romanu, tudi Kortasarju ne smemo dobesedno čist se verjeti. Ne? On tudi v enem pismu napiše, da je v bistvu tega romana iskanje drugosti, drugega, v drugem pismu pa napiše, da je v bistvu tega romana iskanje po samem sebi. Ne? Teda zdaj lahko pa rečemo, da je na neki višji ravni to eno ni isto. Mislim, da ta konstrukcija, da je nekdo bil urodje, ki ti je pomagal priti ven svet, za nazaj vedno narejena. Meni je ogromno ljudi neke prostore ali pa svetove odprlo. In jaz s tem ne vidim nič slabega. To ne pomeni, če rečemo, da je nekdo bil orodje, da sem prišel delati, da sem jaz nek hudobn ne vem, manipulator, ki ga za zgolj nek lastni užitek uporabim in pol odvržem. To ne gre za to. Drug drugemu smo orodje v življenju, v pozitivnem smislu besede, včasih tudi negativnem, predvsem, da si odpremo neke nove svetove. In nekdo me nekam pripelje, nekdo me je pripeljal, ne vem, svet ulice, nekdo drug me je pripeljal svet umetnosti, drugačnega doživljanja sveta in ogromno ljudi, mislim, da mi je marsikaj dalo v življenju. Ne? Brez tega, verjetno, sam si lahko med knjigami, lahko si Borges, v nekem labirintu knjig, lahko rečeš, so mi knjige odprle nove svetove, ampak vendarle verjetno v praksi nas pa večina preko raznih ljudi tudi dobiva neka sporočila o svetu. Ne? Misliš, Mitja, da drugače bereš, kot beremo mi, ki mogoče malo drugače vidimo kot ti. Ja, zanimivo vprašanje. Zato, ker v tem gozdu, ne, v tem zbirki esejev, se čuti, da greš globlje v romanu, veš, pa v materijo. Težko, težko je to reči, ker je to zanimivo vprašanje, dokot percepcija vpliva. Recimo Huxley, jaz pač slabo vidim, imam 5% vida, Huxley recimo tudi zelo slabo videl in so mu eni recimo učitali, da za to ugotavljali, da on ogromno dialogo piše, pa manj opisuje situacijo. Ampak je pa odpiral vrata percepcije. Ja, ne? Vidiš, ne? Teda, jaz mislim, ne? Da to vprašanje je zanimivo, kot bi rekel naš profesor Janko Kos, o tem bo treba še razmišljati. Ne? Dejansko je zanimivo, koliko percepcija, torej neke zmožnosti percepcije, čist fizične, vplivajo na določeno stvar. Je pa vedno, se mi zdelo ravno pri literaturi, to fajn, da za razliko od fotografije ali pa filmu, ker so drugi videli točno hišo z vsemi malenkostmi, ne? In sem jaz samo lahko bolj ali manj tako videl, ne? Vedno pa manj do neke mere, torej bolj bliže njim ali pa da. Literarni opis mi je pa vedno omogočil, da sem tudi jaz si predstavljal svoje, recimo žoltava barva neke hiše iz Balzaka, se spomnim Oče Goriona na začetku nek opis.
Ja, zdaj, za mene je taka, za tebe je taka, za enega tretjega je spet taka, ne glede na to, kako kdo od nas vidi, nam omogoča bi jo besede ravno dovolj tega praznega prostora, da si lahko in si dejansko vsak po svoje to hišo namalamo. In zato je meni mogoče literatura na neki točki tako svobodo predstavljala. Ker me ni frustrirala, da sem v štartu, moram zdaj, kak je, aha, čakaj, tam je zavesa gor, ni zavesa, aha, če jo že vidim, kaka je zdaj siva, meni se di siva, pa sploh ni siva. Veš, nisem v nobenem zaostanku pri literaturi bil in mi je omogočila to eno veliko svobodo. Ne? Je pa zanimivo vprašanje, do kjere mere pol to seveda lastne zmožnosti fizične recepcije stvari vplivajo tudi na recepcijo nekaj. Ker pri tem romanu ne, in esej, ki si ga napisal navdahnjeno od tega romana, ki si ga takrat kot mladenič toliko krat prebral, se vidi, jaz mislim, da bi redko kdo lahko napisal tak roman o tej knjigi. Ker je tako, konec koncev je distanc, ne, se si izbiraš konce, se so jo hvalili ne, tudi zaradi te nenavadne strukture. Svoboda je, ne? Ta roman je zelo svoboden, ta roman je en teh romanov. In hkrati je strašen in tesnoben tudi zaradi tega lahko. Zelo, ker se lahko v njej zgubiš, ker ta linearni tok je samo ena od možnosti, da ga bereš od začetka do konca. On sam predlaga alternativna branja, preskakovanje po glavi, ne? In vsi ljudje imamo radi okvir, imamo radi kalup, ali pa vsaj principom imamo to radi. Ne? In seveda zdaj, ko pa prideš v nek kaotični svet, jaz mislim, da je to tudi globoko povezano z logiko džeza, ki jo je imel Cortázar zelo rad, improvizacije, kjer se ti ne smeš ustrašiti digresije, pa se ne smeš ustrašiti, da se petič vrneš na isto stvar. Pa se ne smeš ustrašiti, da nekaj začneš, pa kar ne končaš. Mi smo vsi vajeni, ne, kako je bilo v šoli. Začetek, pol moramo sredino, pol pa konec, ne, poanto na koncu. Sem še to, v knjigi, ki pa jo je Beletrina izdala, Hudičeva slina, ne? Hudičeva slina, zgodbe Cortázarjeve zasledovalec. Cortázar in sem zadnjič šla brat spet prvo zgodbo, ki govori prav o Charlieju Parkerju. E, super, da imaš ti to knjigo, te knjige niti v arhivu več ni, ne? Mam, ker sem jaz iskala Ristanc in sem... No, to si velja shraniti, ker je nikjer več ni, tudi na zrožbi ni enega izvoda, ni več nikjer, ja. Jaz pa tudi še malo patila, je Hudičeva slina. No, in tam je ena genialna novela, noter je zasledovalec, ki govori o Charlieju Parkerju, ne? In v bistvu o tem, tam je on začel odpirati ta jezik. Se on ima izjemne kratke zgodbe, ampak se vidi pri kratkih prozah, če sva odkrita, ne, da je vendarle nek konstrukt, zelo dober konstrukt, ampak vendarle je ena taka lepa mašna gor. Tu pa vidiš, da on včasih tudi kar kak stavek napiše, ki ti ni čisto jasno, kaj je kot obirati, ampak čutiš to sugestivnost, magmo, ki gre skozi njega. In verjetno je to tisto, kar sem nam racionalistom, šahistom, ali kar že smo, ne, blodi po glavi, kak odpreti um, kak odpreti jezik, kak odpreti doživljanje, tudi za te stvari, ki niso čisto tako logične, pa vendarle marsikaj povedal. Da pa samo mogoče za konec, to je pa čisto moje vprašanje, katere podobe so ti recimo iz tega romana najbolj ostale v spominu, pa mogoče jaz ta čas, ko boš ti to pomislil, čeprav vidim, da ti že možgani zelo hitro delajo, bi pa prebrala samo en stavek ali pa dva iz romana, kjer sem, ko sem ga dobila v roke, ne, od vaše Katje, ne, ki tam zdaj sedi, in je bil zaznamek na strani, ki ona pravi, da jo najboljše čuti. In sicer, se bom kratka, brez skrbi. Dotikam se tvojih ust, s prstom se dotikam roba tvojih ust. Rišem jih, kot bi se rojevala iz moje roke, kot bi se prvič tvoja usta razprla in tako naprej, in tako naprej, se vem, da bi lep, še. Lepo, ne, ampak to je tako čudovito. To vse lahko poezija, neke strani so poezija, neke strani so tako kot pri Borgesu. Ja. Ene strani so intelektualni dialogi, skoraj filozofske narave. Ne? Zdaj, kar se prizoru tiče, mes, recimo tako z prve, da se spomnim, ne? En prizor se mi zdi to pošastno, na nek način bdenje ob mrtvem otroku, ko magi pač umre, otrok, ona edina ne ve, da je umr. Oni pa poskušajo prestaviti ta razpad tega sveta za nekaj ur in si še podaljšati to življenje v neke vrste vicah, v katerem živijo, ko vsak dan
po noči neskončno debatirajo in ne vem kakšne pirujete intelektualne izvajajo, čutijo pa, da je smrt seveda tista točka, ko se bo ta svet razbil. Ne? In ko, to se mi zdi tak neverjeten prizor, no, en teh, ki, veš, če smo govorili o Kortasarju kot o intelektualistu, ne? Potem po drugi strani ravno skozi take prizore vidimo, kakšno moč imaginacije je imel. Ne? En tak smešna konstrukcija, ki se pol v drugem delu pojavlja, pa ta, kak si ona dva most gradita, ne? Ker živita vsak na drugi strani ceste, ne? Traveler pa on, in da ne bi rabila hoditi dol, če si morate kak čaj nest ali pa sol, ne, si naredite kar most čez ulico. Ne. To me spomnje na Frido Kahlo in Diego Rivera. Ne, in seveda ta roman iz tega intelektualističnega, bolj prvega dela, počasi pride v karnevalskost in lahko rečemo tudi cirkus in celo v norost na koncu. In to so vse elementi, ki smo takrat jih tudi živeli, ko smo to brali. Ne. Od hudega intelektualiziranja na eni strani, debatiranja celonočnega, do seveda nekega predajanja karnevalu in groteski absurdu, odkrivanja, da je resničnost lahko drugačna. In če se sam spomniš, je takrat tudi literatura, tudi veliko po tvoji zaslugi, ki se takrat delala intervjuje z literati, mlajšimi in drugimi, prvič, da so prišli v neko širšo javno pozornost, se je začela percipirati tudi v našem prostoru malo drugače. Do takrat je bila izrazito to narodno pomembna, pa visoko intelektualna, ne? Čeprav bohemska, jasno. To pa gotovo zasluga takratnega urednika Sobotne priloge Janka Lorencija, ki je imel do tega izjemno poslug. Ki me je sam gnal, naredi s Kodolinom, naredi s tem Čatrom, naredi s tem Čandrom je zanimljiv. To smo bili vsi zelo mladi ljudje, brez neke relevance, ampak on je imel poslug za to in ti si imela veliko voljo in željo, da si ob tem, da si sama pisala. Jaz sem bogala urednika, ampak ni bilo težko. Ja, ne, in takrat je literatura začela funkcionirati tudi kot nekaj drugačnega, kar smo bili vsi skupaj vajeni. Vsi smo bili vajeni spomnice, pa je sami zelo resnobno, ne? Ali pa zelo trpeče. Ne? Tak zelo nek, tak... Takrat se je res odprlo. Takrat se pa je odprlo za eno drugačno percepcijo, ki mislim, da je pa to bil odločilni moment, da še danes lahko govorimo vendarle o slovenski literaturi, ne samo o najinje generacije, ampak tudi mlajši, kot o nečem, kar vendarle je vitalno prisotno v tem družbenem prostoru. Kljub temu, da nikoli ne bodo to široke mase akceptirale do konca in to niti nikoli ni bil cilj. Ne. Mitja, a kaj rečeva kaj za konec, recimo? Ja, katera bo tisoča knjiga? Ja, katera bo tisoča knjiga? Ja. Viriš, ne vem, še katera takrat bo v zgodnih 70-ih. Katera bo Dostojevski mogoče? Ne vem, ampak takrat, če bo vse posreči, bomo v zgodnih 70-ih. Jaz se ne bi o tem pogledala. Ne bi tako preskakovala, preživimo vsaj ta čas ne, in naj nas pač... Jaz mislim, da je ta knjiga eno veliko povabilo k veselju, k domišljiji, k virusu branju, branja, k virusu to. Surrealističnega potapljanja v čudne hodnike svoje duše in je totalni sprožilec navdiha. Je. In tudi ene, jaz mislim, da tudi ljudi nagovarja k eni spoštljivosti, da smo lahko res drugačni, glede kakve čase živimo, najraje bi vsak zatolko tistega, ki ne misli isto kot on, mislim, da ta knjiga govori o tem, da je dejansko možno gledati na svet in ga živeti na zelo različne načine. Res hvala, Mitja. Kortasar bi bil kar zadovoljen. Bi. Kdor pa ne more take knjige brati v taki debeli obliki, ne? Jo lahko pa v Biblijo se bere v elektronski. Jaz sem se zadnje čase zalotil, da debele knjige kar v elektroniki raje berem. Ne? Čeprav pri tej sem pa naredil izjemo, ne? Ker se mi je tako fajn zdelo, da je v tej beletrinini verziji. Ne? Teda, kot si rekla prej, je še nekaj te otroške veselosti. Kar nosil sem to knjigo, malo sem pa tja pa jo gledal. Lepa je. Je, lepa je in mislim, da je še vedno navdih, ko greš knjigo po daljšem času, spet brat začutiš, ne, veš, vendar le, moram priznati, da v zadnjem desetletju pa nisem tiste broširane izdaje, kaj veliko ima v roke in da vidiš, da je res ena moč, sugestivnost not, ki jo celo včasih malo, pa ne govorim se toliko samo o slovenski literaturi, ampak nasploh o tej evropski literaturi, malo pogrešaš tega, kako bi rekel, te igrivosti, veš, in neke ambicioznosti, sproščenosti, imaginativnosti, vse bi moralo nekako vplivati na izboljšanje družbe, na neko realističen nek prikaz nekega milijeja, neke odrinjenosti nekih ljudi, pa emancipirati. Ta pa spreminja družbo od znotraj s tem, ki spreminja posameznika. Veliko bolj globalno, veliko bolj globinsko se loti tega, kot pa marsikaj, kar se danes piše in kar je danes modno in popularno, nikako ne mislim samo na Slovenijo, ampak na zelo celoten globalni kontekst. No, še enkrat hvala, ali bo pa začela znova. Tako, hvala, resna. Hvala. Beletrina, uživo.